Predstavil vam bom vozilo Renault Megane, letnik izdelave 2016, s 93 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, odlično ohranjena. Prema zadaj prav tako, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj desno, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, odlično ohranjen. Na levi strani zaščita podvozja ter na desni odlično ohranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roke, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših poškodbic na spodnjem delu odbijača. Platišče spredaj levo, oziroma pokrov platišča, je brez poškodb, brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb, odlično ohranjen. Pokrov platišča, zadaj levo, v odličnem stanju, brez poškodb. Pneumatika letnik 2019, z 8 mm profila. Odbijač zadaj, z manjšo površinsko praskico. Drugače zelo dobro ohranjen. Platišče zadaj desno, pokrov platišča, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika je letnik 2019, z 8 mm profila. Prag vozila, na desni strani prav tako brez poškodb. Pokrov platišča, spredaj desno, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019. 7 mm profila.